Gorjanci v neposrednji bližini Novega mesta so bili zopet v znamenju kolesarstva, tokrat gorskega kolesarstva. To je bilo namreč že tretjič prizorišče mednarodne dirke serije Enduro Gorjanci, slovenskega pokala v gorsko-kolesarski disciplini Enduro. Gre za večetapne preizkušnje, ki povezuje spretnost vožnje navzdol, moči in vzdržljivosti pri vožnji čez drn in strn. Proga se mi zdi zelo zanimiva, je dosti gonjenja, je pa tudi dosti spusta in res je zelo različna. Po moje je dobra za vse tekmovalce, za vse starosti. Enim je malo bolj všeč, drugim malo manj, ampak jaz sem zelo zadovoljna s progo. Z gorskim kolesarstvom sem se pa začela ukvarjati zaradi tega, ker je tu res dobra družba, zelo zanimive proge, zelo zanimive izkušnje in tekmovanje tukaj na Slo Enduro je res zanimivo in polno nekih novih doživetij in izkušenj, ki jih vsi tekmovalci od tukaj poberemo. V gorskem kolesarjenju sem že približno 5 let tekmujem. Ta Slo Enduro scena se mi zdi kar v redu, konkurenca je v redu, dobra, kar nekaj dirk, priložnost je veliko, tudi fajn družba, tako in lepo je. No. Tudi zanimivo hoditi tekme na tekmo in lepo je, ko se pridejo po celi Sloveniji, vidiš dosti naše države. Prireditev pripravljeno Mešo kolesarsko društvo Zverinice. Enduro Gorjanci je del serije Slo Enduro. Slo Enduro je tekmovanje za državni pokal v enduro kolesarstvu. Enduro pomeni, da morajo kolesarji sami prideti na vrh vzpona oziroma na vrh spusta. Torej imajo kombinacijo spona in zahtevnega spusta, kjer pa poteka po namensko grejenih enoslednicah oziroma trailih, kako gremo tudi pravimo. Dirka na Gorjancih je vedno bolj priljubljena tudi med tekmovalci. Odziv tekmovalcev je podoben kot prejšnja leta, imamo dobrih 170 tekmovalcev, ki bo tekmovalo za to narejenih namenskih progah po Gorjancih. Veselimo se tekmovanja in računamo, da bojo zmagali najboljši, tako smo tudi probali proge prepraviti. Kolesarske steze na Gorjancih so zelo razgibane in kot take odlične za učenje mladih kolesarjev. Trasa dirke je sorazmerno zahtevna, je primerna pač nivoju tega tekmovanja, gre le za slovenski pokal na državnem nivoju. To je na eni strani, na drugi strani je pa tudi trasa proga, pač gre za enduro tekmovanje, torej je stvar primerne zahtevnosti oziroma narejeno tako, da je primerno za enduro tekmovanje, da ni to downhill, da niso skoki preveliki, da se hitrost omeji, da je predvsem tekmovanje varno, ampak še zmerom zahtevno. Proge sicer vzdržujejo ročno. Vzdrževanje prog je ena tistih stvari, kjer je zmerom premalo rok, zmerom je premalo ljudi, vsi se raje vozijo, kot pa pridejo na pomagati na traso oziroma sodelovati pri gradnji in vzdrževanju. Tako da v društvu smo vedno zelo veseli, če nam kdo prije pomagati, stvari objavljamo tudi javno in dobrodošel vsak, ki ga zanima urejanje in vzdrževanje prog. Gorsko kolesarstvo je danes v Sloveniji in tujini izredno priljubljeno. Na Dolenjskem do sedaj še nismo imeli nobene šole. V našem društvu planiramo, da bomo letos začeli za šolo in da bomo lahko tudi ukvarjali se z mladino, jo v nekem zdravem duhu pokazali, kako se gorskega kolesarstva loteva od začetka, da bo stvar čim bolj varna, čim bolj prijetna in da bojo bili raje na kolesu in na naravi, kot pa za računalniki in telefoni. Potencial, ki ga ima gorsko kolesarstvo v prvi vrsti za mlade, je izreden. Sedaj je napočil pravi čas, da to tudi izkoristijo. Zakaj bi mi v letošnjem letu šolo odprli, je to, da ustvarimo mlade kolesarje, ki bojo začeli in bojo bili izkušeni, ne pa tako, kot smo mi, ki smo začeli na stara leta in smo napake ponavljali skus, ker se pač nikoli nismo imeli priložnosti, da bi se naučili pravilno in smo bili samouki. In ravno tu je ta razlog izkušnje in pomembnost izkušenj, da tudi letos odpiramo šolo. Dirka na Gorjancih pa se v teh letih močno razvila. Od domala ilegalnih začetkov do resne, dobro organizirane mednarodne dirke. Dirka s Enduro Gorjanci je bila kot prvo poimenovana borba na meji, se je začela pred 6 leti. Bolj kot lokalna dirka, organizacijo smo uspeli dobro speljati, smo dobili povabilo v
serijo Slow Enduro in smo potem naslednje leto že organizirali dirko serijo Slow Enduro. Letošnja je tretja po vrsti. Je pa za tako dirko ogromno enega odrekovanja, ogromno enega dela. In ob tej priložnosti bi se rad zahvalil vsem članom, ki so pomagali, njihovim družinam, ki so potrpele, partnerjem oziroma vsem, ki so nam stali ob strani. Hvala. Kolesarsko društvo Zverinice sicer v letošnjem letu praznuje 10. obletnico delovanja.